Upam si trditi, da se znižujejo standardi pri uveljavljanju načela delitve oblasti, kajti tudi zadnji dogodki nas prepričujejo o tem, da prihaja in to sistematično in vse skozi do poseganja v sodno vejo oblasti strani izvršne veje oblasti. Tukaj bom samo omenila, kako si je ta vlada dovolila pravzaprav dati svoj viden prispevek k temu, da se niža ugled sodstva. Pri tem pa seveda zanemarja, da ko gre dejansko za neke vrste demontažo sodstva, gre tudi v veliki meri za demontažo pravne države, demokratične države in države, ki zagotavlja varovanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin. Socialni demokrati zato posebej poudarjamo potrebo po depolitizaciji šolstva in nadgrajevanju obstoječega sistema s spremembami, ki so strokovno preverjene in nasledek evalvacijskih postopkov. Zahtevali bomo novo belo knjigo, če strnem. Zakonski predlogi z področja dela, družine in socialnih zadev so bili pogosto utemeljevani z usklajevanjem z evropsko zakonodajo, poenostavitvami in boljšim nadzorom. Žal se je prav nadzor sprevrgal v omejevanje pravic. Pogosto je šlo za nesistemske rešitve in pretirano forsiranje zasebništva. Tudi nevladne organizacije so se srečevale z vrsto problemov, v marsikaterem pogledu so dobile del nalog od države, ne pa tudi zagotovljenih stalnih virov financiranja. Vse premalokrat je bilo slišati, da je ravno opozicija, ki je v preteklosti namreč nismo imeli, omogočila sprejem oziroma spremembo 3 členov ustave na način, da imamo zdaj v ustavi zapisane pokrajine in s tem omogočila predlagateljem zakonov, da lahko pripravijo kvalitetne zakone in s tem lahko uvedemo tudi pokrajine v Sloveniji in decentraliziramo državo, vendar s pokrajinami, ki bodo prave pokrajine, ki bodo razvojno naravnane in ki bodo imele naloge in financiranje urejeno tako, da bodo sposobne upravljati vse naloge ali pristojnosti, ki naj jih te pokrajine tudi imajo. Nemogoče je, da se, na primer, ministrica zdaj ukvarja z gradbenim nadzorom, namesto da bi skupaj s kolegi v vladi oblikovala zdravstveno politiko v naslednjem obdobju. Zato, kar se pa dogaja na področju investicij v zdravstvu, so pa seveda pristojni tudi drugi organi, ki bi morali delovati tako, kot v tem primeru recimo niso. Mi smo ves mandat opozarjali na pospešeno privatizacijo, da ne uporabim izraz divjo privatizacijo. Brez strokovnih analiz smo nadaljevali s podeljevanjem koncesij oziroma so nadaljevali s podeljevanjem koncesij in to po sistemu, kdor koncesijo hočejo, naj tudi dobi. Seveda, če je to skladno z vladajočo politiko. Mi pa smo venomer znova opozarjali, da je za nas na prvem mestu javni interes. In javni interes je interes, ki bi ga morala ta država oziroma pristojna ministrstva, pa tudi vladna koalicija zastopati in zagovarjati takrat, ko sprejema usodne odločitve na področju, ki se dotika vsakega izmed nas, to pa je zdravstvo. Državni zbor nikoli ni dobil ustreznih podatkov o tem, kako in kakšne posledice bo prinesla sprememba financiranja avtocest. Danes se srečujemo z zelo visokim zadolževanjem, 4 milijarde evrov na področju avtocest. Hkrati se srečujemo z zelo velikimi neznankami, kako bo pravzaprav izgledal končni sistem cestninjenja v Sloveniji, kajti Evropa vendarle še nima razvitega satelitskega sistema cestninjenja. No, v Sloveniji pa naj bi razvili ta sistem do te meje, da bo pravzaprav eden vrhunskih dosežkov. Seveda imamo zelo veliko pomislekov pri tem. Pri okolju in prostoru mislim, da moram izpostaviti predvsem stanovanjsko problematiko, ki nikoli ni doživela tako slabe obravnave kot v tem mandatu.
kajti vsi, ki so se odločili za to, da rešujejo stanovanjski problem z lastnimi sredstvi ali z najemom kreditov, so danes v izjemno težkem položaju. Ukinjena je olajšava pri dohodnini za gradnjo, za stanovanjsko gradnjo, hkrati pa seveda so tudi krediti, ki so jih lahko najemali posamezniki v okviru stanovanjske varčevalne skeme, danes bistveno slabši kot pa pri komercialnih bankah. In če k temu dodamo še dejstvo, da je v državni proračun se steklo bistveno več sredstev zaradi ukinitve olajšave pri dohodnini, kot jih je vlada namenjala za reševanje problematike mladih družin ali pa subvencioniranje najemnin, potem lahko govorimo o drastičnem poslabšanju razmer na stanovanjskem področju v tem mandatu.